Kaj je šah? Je morda znanost, umetnost, šport ali je le igra? Šah ni le igra, je trening za življenje. Predstavila vam bom vse od osnov, pa tudi do naprednih šahovskih prvin, kot so napadi, otvoritve, obrambe, menjave figur in končnice. Popeljala pa vas bom tudi skozi misli šahovskih velemojstrov. Sem Laura Vnuk in to je moj šahovski tečaj.